Mi smo Before Time in poslušate Radioaktivno. Couldn't Bother skupine Before Time z albuma Omni, Peter, Domen in Naja pa z mano vodaje Radioaktivno. Lepo zdrav. Živjo. Živjo. Lepo pozdravljeni. Ste pred časom? Včasih ja, včasih ne. Bolj ali manj pred časom, ja. Pa je to dobro ali ne? Lahko je zelo dobro, lahko tudi ne. Zelo odvisno od človeka, zelo odvisno od dneva. Ja, mislim, fajn je biti pred časom, ampak včasih rata, včasih ne rata. Poskusaš pa biti. Ja, jaz bi rekel, da smo pred časom tako zaradi mladosti in nekako prehtevamo življenje, ampak v drugih stvareh pa malo bolj zaostajamo, predvsem v delu.
Koliko korakov pred časom pa je dobro biti? 8. Ja, tako težko vprašanje za odgovoriti v korakih, ampak čim več, no, čim več. Jaz rečem toliko korakov, kot jih ima plata Omni, se pravi 11 korakov kot komadov. No, čeprav je na plošči še kako korak več kot samo 11, ja, če smo natančni. To so umestni koraki, to so tisti tam manjši. Pa je bolje biti pred časom ali za časom? V kakšnih stvarih je sigurno boljš biti pred časom, v kakšnih pa res ne. Ne vem, kar se tiče sesalcev, recimo v Evropi je sigurno, če dobiš kakšnega, ki ima za časom, ki so boljši. Ja, mislim, definitivno boljš po mojem mnenju biti pred časom kot za časom. Boljš nekaj vleč, mislim, za časom biti si nekako malo zaostal, če pa pred časom pa nekako vlečeš stvari naprej še zajedno, se mi zdi. Ja, jaz mislim, da isto, pred časom je boljš, zato tudi naš ime, ne, seveda, to smo mi ful razmislili. Ampak ne, pač če si pred časom pol slediš življenju in ne ostaneš nekaj zadi, če pa si za časom, pa pomeni, da nekako si se zgubil. Ja, glede na ime, očitno dobro gledate naprej. Ja, vedno v prihodnost. Nikoli v preteklost? Jaz čim manj, ampak včasih se je pa fajn spomeniti v preteklosti, saj dobrih trenutkov, če ne drugega. Kako pa je v glasbi gledati naprej ali nazaj, boljše ali ne? Jaz v glasbi definitivno več gledam nazaj kot naprej, zaradi tega, ker ne vem, mogoče smo tudi v takem času, ki je mal se izmer zanimiv gledati naprej, ampak težko si predstavljaš, tako da v glasbi bi rekla, da je velik tega, da je velik pogleda nazaj. Torej rada posegaš tudi po starejših skladbah? Ja, v resnici mi ni važno, kdaj je nastala neka glasba, če je zanimiva, je zanimiva. Inspiracija je lahko tudi preteklost, torej? Seveda, absolutno. Je vse skupaj potem to slišati, preplet sedanjosti in preteklosti na plošči Omne? Mislim, tudi samo ime Omni, se mi zdi, da pomeni vse in se mi zdi, da si lahko nekako povlečeš neke stare navdihe, navdihe z neke preteklosti, hkrati pa mislim, da se vidi neko, mislim, smo trudili se narediti, da je neka inspiracija za naprej, neka novejša stvar, nek nov zvok, tako da definitivno so neke osnove v preteklosti pa plani za prihodnost. O prihodnosti bomo rekli čisto na koncu, sedaj bomo ostali pri sedanjosti, pa mogoče malo preteklosti. Druga bo A Little to the Side. Ja, no, ta komad je nastal v bistvu tako kot večino komadov, ne? Se pravi, za eno idejo, za eno smešno idejo, smešnim rifom kitarskim, s katerega smo pol naredili cel komad. In se mi zdi, da je zelo pripomore k plati, predvsem na pozitiven način. Se pravi, že ta drug komad in prvi komad ta narejena tako, da te potegne v plato, da te razveseli, no? In da sta tudi bolj plesna, no? Tudi ponovat začenjamo koncerte z njima.
Before Time z albumom Omni, vodaj Radioaktivna, mlada zasedba z kamniškega konca, sem si zapisal. Tako je, zelo raztresena okoli Kamnika in v Kamniku, ampak ja, Kamnik. Kamnik središče? Noben ni prav v centru, jaz sem še najbližji centra, drugač pa res okolica Kamnika in je zelo visoko v hribih gor. Kje imate potem prostor za vajo, Kamniku ali okolice? Mislim, v bistvu smo se dost celili s prostori, ampak zaenkrat imamo naš zvesti prostor v samostanu Mekinje, kar je zelo bliz, sicer okolica Kamnika, ampak zelo bliz Kamnika. No, potem imate podobno vzdušje kot sedaj v gradu. O, definitivno, tako starinsko, grajsko vzdušje tudi pri nas v vodbenem prostoru. Kot se prebral na spletom, ste skupaj od leta 2017? Ja, tako je, ja. Mislim, od zdajšnji zasedbi, mislim, da je Naja prišla kasnej, marec 2018. 2017 pa pač, ja, smo začeli samo jaz, kitarist in bobnar, pač sam tako, da bi začel ustvarjati glasbo. Niti nismo imeli ideje, da bi bil to band in da bi šli kam naprej, ampak pol smo se pač kar najdel, še sem poznal še enega kitarista v osnovni šoli in kasneje marca pač smo ugotovili, da je Toni mutiral in ni mogel več peti, to se je zgodilo takole pač v dveh tednih in smo nujno naredili audicijo in tako je prišlo 100 ljudi, ne vem, pač Helena Blagne in vsi, ampak Naja nas je najbolj prepričala, tako da smo pol njo vzeli, no. Ampak okej, no, za res je bila pač v bistvu ona edina na audiciji, ampak je prepričala Tonija, da bo ona pač postala pevka in tudi ne bi jo več nikoli zamenjali, predvsem zaradi inovativnosti, zvoka benda in pisanja besedil, ki so pač zelo tako napredna in globoka, no. No ja, čestitke, da si premagala Heleno Blagne. Ja, najlepša hvala, ni rekel, ampak tudi Severina je bila. No, potem pa še toliko večje čestitke, ker ti jaz govorim, da Severina ne ve petem. Hvala. Ja, mislim, konkurenca je bila, no. Je bilo kar težko. Približni isti se stavijo od začetka. So to vaši prvi bendi ali ste delali prej v drugih skupinah? Ne, v bistvu, mi smo začeli, ko smo bili nekih 13-14 let stari, tako da prej smo imeli mi kitarski orkester, pa mogoče kdo je bil že v godbi ali pa pihalni orkester. Ni bilo prej kakšnih takih zasedb, ker smo bili preprosto premladi. Je težko začeti tako na novo? Mislim, so definitivno izzivi, ki jih je treba premagati, ampak mi smo se dosti ujeli, ker smo bili prijatelji, ker smo se radi, ne samo igrali, ampak smo se radi pač družili med sabo, tako da se mi zdi, da je bilo veliko teh ovir veliko lažje premagati, tako da je bilo kar v redu. No. Potem se daj sklepam, da je med vami dobra kemija. Ja, že od vsega začetka, pač bili smo skupaj v šolah, pač najboljši kolegi, zdaj sicer smo malo razpršeni, zato ker pač smo po faksih, ampak še vedno nas vsa ta skupna vizija in kaj hočemo doseči z bendom in pač ustvarjene glasbe nas druž in imam občutek, da je to zelo pomembno, da smo si tako blizu. Danes vodaje 3/5 zasedbe. Peter, kakšna je tvoja vloga v bendu? Ja, jaz sem itak glavni, ne, se to vsi vejo, ker sem basista, ne, se je to... Ampak ne, moja vloga v bendu je pač predvsem, ne vem, mogoče zadnje čase kakšna organizacija, ker pač en more prevzeti to in tako, sicer mi ful pomagajo tudi ostali, ne, ampak za plato predvsem je bilo treba veliko stvari zrihtati, no, tako da sem se malo lotil tega. Ampak v bendu pa pač, kar se tiče glasbe, pač probam ustvariti čim boljšo podlago, čim bolj inovativne bas linije,
čim boljši zvok in pač probam narediti vzdušje in se poglobiti v bas, kljub temu, da sem primarno kitarist. Mi je to zelo veselje, no, početi. No, potem si iz šestih prešel na štiri strune, kar je ložje, pravil. Ja, tako pravijo, ja, ampak odvisno, no. Ne bi rekel jih lažje, mogoče kar izziv bil od začetka, si je bilo treba kar preposlušati zadeve, ker je pač čist drugačen inštrument, no. In drugačno vlogo imaš v bendu, kakor pa kitara. Domen, kaj si ti v bendu? Ja, jaz sem prijatelj glasbenikov, kakor pravijo, jaz igram bubne in sem tako vedno bolj strici z ozadja, ampak ja, no. Igram bobne, probam ne biti preglasen, da nisem vsem ostalim v nadlego. To je pa tudi to. Če si ti stric iz ozadja, potem je zraven tebe teta iz ospredja. Ja, tako je. Ja, jaz pa pojem, pa pišem besedila, pa skačem po odru, zato da drugi ne rabijo. Tudi probam se najlepšo obleč, zato da se drugi ne rabijo. Ja. Ja, tako dejansko prevzameš vso pozornost nase, pa tudi če so ostali trije, štirije z raztrganimi majicami. Tako je, ja, stvari so se podražile, ne, pač rajiš nabereš za to, da ima pevka nek dober outfit, pač damo denar skupi, pa pač ostali, kogar je, no. Čeprav danes pravijo, da so zelo popularne second hand trgovine. Ja, ja, sej v resnici nosimo, mislim, fantje nosijo, zadnjič so imeli srajčke od babic pa od detkov, tako da je v redu. Še dva člana sta potem za sedbe. Ja, to sta pa Toni pa Leon, oba kitarista. Očitno pač ju ne rabimo na intervjujih, ne vem. Ne, se upam, da uživata. Se bosta potem slišala to, kar smo se pogovarjali. Točno tako. Ne, ona dva pa itak sta nepogrešljiva, vsak na svoj način, v bistvu bolj različna kitarista si naj bi mogla biti, pač to ni zelo teoretičen, zelo pač se izobražuje v muziki, tako kot jaz, razmišlja zelo napredno in proba pač ustvariti glasbo iz glave, medtem ko Leon se orientira na to, kar sliš, ve, pač se je hodil v glasbo na in vse to, ampak proba dodati komadom tak občutek, nek smisel, ki ga ne rabiš razložiti, zakaj dobro zveni, ampak naredi neko linijo, tako ka njemu paše in to skozi vaje, samo pač posluša, igra zraven in njegove linije so vedno tista češnica na vrhu torte, ki dodajo komadom eno tako muzikalnost tudi v instrumentalnem delu. Tretja, ki bomo spustili, bo Ičika. Ja, Ičika. To je ene par komadov imamo, ki so napisani po, kar se besedila tiče, o glasbenem delu lahko še fanta povesta. Kar se besedila tiče, je napisana po zgodbi, ki sem jo jaz opazovala. Se pravi, neka tretja oseba sem jaz tukaj. In se mi zdi, da se na take komade še malo bolj navežem, pa jih mogoče še malo bolj take čustvene naredim. Ne vem zakaj, ampak včasih ful lažje pripoveduješ o neki zgodbi drugega, tako da kar se besedila tiče, je definitivno neka močna interpretacija. Yourself.
Before Time z albumom Omni, Peter, Domen in Naja so z mano vodaje Radioaktivno. Bi lahko vašo glasbo označili kot rock ali kaj drugače? Ja, čist najbolj osnovno bi bilo definitivno rock. Lahko je indie rock, lahko je pop rock. Včasih smo čist na funku že, včasih je zelo plesna muzika, ampak ja, nekako okvirno rečemo rock, sam zato, da se ne rabimo poglabljati preveč. Koliko drugih elementov potem vpletate v vašo glasbo? Poleg seveda teh klasičnih rockerskih. Mislim, znotraj benda se meni zdi, da smo itak zelo drugačni. Zelo drugačni smo glede tega, kakšno glasbo poslušamo, iz kakšne glasbe vlečemo inspiracije. Tako da se mi zdi, da vsak od nas da nek poseben košček naši glasbi in inštrumentalno in kakorkoli žanrsko, ampak se mi zdi, da večinoma vlečemo naše inspiracije iz nekih indie sfer, indie vode in se mogoče to tudi najbolj pozna v naši glasbi. No. Koliko se v vaši glasbi poznajo vaši vzorniki? Ja, jaz bi rekel, da kar dost, no. Predvsem, mislim, vsak po svoje pač vedno igra, začne igrati podobno, kot nekdo, ki ti je vzor, nekdo, ki ga poslušaš vsak dan. In sploh zase lahko največ povem, da jaz sem pač poslušal funk in sem bil zelo prevzet nad basom v komadih iz 70-ih, 80-ih in tudi to je tudi pol največji doprinos v bendu, da je, pišem take linije, ki niso lih najbolj pop, ali lih najbolj osnovne, no. Rajš malo iz preteklosti črpam. Je vse to težko povezati v neko celoto? Ja, jaz mislim, da ne. Saj tako, kakor zveni na albumu, mislim, da je to kar neka celota in je nek sound benda, ki se kljub temu, da so stilsko različni komadi, je to neka celota in se mi zdi, da vsak doprinos posameznika je lihta prav, da tvori neko celoto in ne zveni, kot da ima vsak nekaj svojega v zadi, ampak se trud narediti in najboljš, no, da zveni kot eno. Potem bi lahko rekli, da je to zvok pred časom. Spet smo tukaj. Ja, definitivno pred časom, mogoče tudi zaradi hitrosti našega pisanja, mogoče kar prehtimo. Ja, lahko je pred časom, ja. Naslednja, oziroma naslednji dve, kaj ti povezali bomo Space Voyage No. 1 in Sunset Violet v celoto. Ja, to te komadi, ki so vmes, na primer Space Voyage 1 in 2 in ostali, se mi zdi, da mislim, so definitivno narejeni ravno zato, da se povežejo komadi, da se komadi nadaljujejo, da če poslušate, če kdorkoli posluša in definitivno nagovarjamo k temu, da se čim bolj posluša plato v kosu, ker tako najbolj steče. Tak je bil plan, te umestne komade smo posneli lik za to, da ko poslušaš plato kot celoto, se komadi zlivajo iz enega v drugega in se nam zdi, da je tako najbolj primerno, da zaužiješ celotno plato, tako da definitivno je to tisto, kar poveže vse v celoto. No. Kdo od vas treh bo prvi poletel v vesolje? Ja, verjetno jaz ne, študiram matematiko, tako da se bom kar ne se. Temelje si si postavil. Ja, temelje sem si postavil in zdaj pač gremo sam še v višave. Ja, skosinusno funkcijo pa. Dobar. We'll be right back.
Before Time je skupina, ki jo danes gostimo v oddaji Radioaktivno. Na začetku vaše kariere ste sodelovali tudi na raznih natečajih, tudi zmagovali ste, kot sem bral na spletu, na špilige. Kaj vam je to dalo? Ja, to nam je dal največji push, verjetno. Predvsem, kar se tiče zdaj, če govorimo o albumu, da je sploh nastal, je bilo to, da smo dobili snemanje z Robijem Bulešičem v Bertrexih za ston in pač smo šli tja posneti naš prvi single Črne slike in od takrat naprej smo res hoteli sodelovati z njim in je bilo pač res dobro ustvarjati album v takem delovnem okolju s takim producentom v bistvu. Tako da to nam je največ prinesel, pa sicer ni bil jih najbolj primeren čas, zato ker je bila pol pač korona in nismo mogli nastopati, kljub temu, da smo zmagali in bi lahko verjeten bolj izkoristili to, ampak kot pravim, brez mogoče zmage na špilige album ne bi zvenel tako, kot zveni danes. Je potem danes, ko taka zmaga, tudi določena obveznost potem? Mislim, ne bi rekel obveznost, no. Mislim, da se noben od nas ni nekaj ukvarjal s tem, da bi mogli zdaj kaj več dati zaradi tega. Mislim, dobiš ta občutek, kakor da si nekaj dosegel in zato se seveda hočeš potruditi, da se bi se najbolj dokazal, ampak ne pa kakršnakoli obvezano. Potem se moraš malo važiti. Mislim, ne važiti, mislim, da ne važiti, ampak po svoje truditi, da ti veš, da se vedno največ dal, kakor si lahko. No. Ali je potem tudi to obveza za več avtorskega ustvarjanja? Avtorskega ustvarjanja? Sej, mi smo izključno avtorsko ustvarjalni, ne vem. A smo? Seveda. Smo že dolg časa, pač že od samega začetka, no, smo res ustrajali pri tem, da vse naredimo, da vse spišemo sami. Kaj ti veliko bendo na začetku začne s priredbami, pa potem šele avtorske skladbe? Ja, mi smo imeli na začetku, ko smo imeli prvi koncert, oni so v bistvu mene najdali tudi zato, ker so imeli mesec kasneje svoj prvi koncert. Ne. In takrat, ker smo rabili tudi program, nekaj komadov so imeli spisanih, ampak imeli smo pa takrat recimo 3 kavarje. Pol od takrat naprej smo pa kavarje delali izključno za kakšne akustične špile, ko smo rabili imeti recimo več komadov, več programa, ampak načeloma že od samega začetka, ko sem jaz prišla, se pravi 2018, so vsi komadi, ki jih igramo, izključno naši. Potem imate 2 repertoarja, tistega indie rockerskega in akustičnega? Vse tudi naše komade, naše avtorske skladbe izvajamo tudi v akustičnih verzijah, ampak včasih je fino, da na kakšnih špilih ljudem ponudaš tudi kaj, ki so mogoče že prej slišali in že odprej poznajo. Torej, če zmanjka elektrike, potem še vedno vi delate? Ja, definitivno, ne. Ampak se to se bo videl zdaj, spet v maju, imamo spet akustični špil v Kamniku in pač v bistvu nam je nekako to vesele dela, da ni skozi isto. Po en stran nam taki špili predstavljajo izziv, zato ker je treba svoje komade, ki so prvotno na elektriko napisani, pač prilagoditi in se mi zdi, da zahteva neke kreative, tako da, ampak se mi zdi, da nam gre kar v redu. No. Naja so vam ti nastopi oziroma ti razni festivali oziroma izbori najboljših skupin dali tudi navodila oziroma napotke, kako kot mladi bend priti na sceno, kako dostopiti do publike, kako izdajati skladbe? V bistvu malo je bilo teh napotkov, predvsem bi rekla, da je bilo poznanstvo. Zaradi tega, ker pač v bistvu že malo prideš do ljudi, recimo, ki so na sceni, ki recimo tisti ljudje ti pa lahko dajo mogoče kakšen napotek ali pa recimo te priporočijo komu, da bi mogoče kje še špilal, ampak ne vem, samih teh nasvetov, vse so bili recimo kakšni, a ne, ampak mislim, da je glavno ljudi spoznati, da gre pol naprej iz tega. Kati danes je glasbeni marketing zelo pomemben, da prideš do poslušalca, čeprav je no in en medij. Ja, definitivno. Mislim, ne moreš sam limati plakatov po ulicah Ljubljane pa računati na to, da boš Stožice na filu. Mogoče po eni strani je tudi lih zaradi teh medijev, mislim, ker je toliko medijev, ker je toliko različnih načinov za poslušanje skladb, je mogoče danes še težje pride do nekega specifičnega poslušalca, ker se mi zdi, da se ljudje ne navežejo toliko na več na eno skladbo. Mislim, zdi se meni, da vedno manj vidiš nekih fanov določene ene skupine, ampak se je treba toliko bolj za to potruditi, da nekako v čim večjih medijih čim bolj priporočiš neko stvar, ker se mi zdi, da se ljudje vedno manj navezujejo na eno stvar, na en band, na eno skladbo, na en medij, tako da mogoče je z te plati še težje v tolikih medijih najdeti poslušalca. No. Danes, ko iščem informacije o glasbeniki, tudi naprimer o vas na spletu, najdem manj informacij, kot se našem pred leti, o določenih skupinah. Bolj manj se temelji na tračih, ne pa vsebin, da ste naprimer izdali album Omne. Ja,
Definitivno. Pač mediji so, mislim, internet je itak pač zelo spreminjajoča se stvar in definitivno se tudi take stvari dogajajo. Pač vplivi so, izposod prihajajo različne informacije in včasih teže prideš do bistva zaradi tega, kljub temu, da smo kao bolj informirani. Petr, kdaj ste potem naredili kakšen škandal, da pridete v medije, da se več v vas poroča? Ja, ne vem, verjetno danes tukaj v gradu Ormož smo mislili narediti nek, da nas bojo pač, to bo promocija, ne, da smo bili tukaj, da se bo vedel, ampak ne smem povedati kaj, tako da. Lahko rečemo, da smo Heleno Blagne zavrnili, da nismo hoteli sodelovati, da je rad olkar škandal. Mislim, da je to prava novica, da bi marsikateri mediji to tudi pograbil. Ja, definitivno, ali pa, da rabimo, ne vem, kakšno karto, da pridemo nazaj iz Amerike. Tudi to bi zaigralo na pravo noto. Ja. Vidite, fanta, Naja ima odlične ideje. Ja, se zato pa je vodja promocije in pač vidimo, da nam gre ful dobro, ne, tako da jaz si popolnoma zaupam. Naja pri nas vod ideje in fanta ima pa izvedbo izvedel, pa je to to. Pazite, kdaj bodo prišli tudi kakšne še bolj nore. Kdo mi manjka, bo naslednja? Ja, kdo mi manjka, to v bistvu je komad, ki je najbolj ekspresiven, meni osebno. Najbolj direkten, tako če ga poslušaš, kot če poslušaš besedilo, ti pač takoj pove, kaj je smisel in mislim, da ima zelo globoko sporočilo. Se mi pa zdi, da je besedilo zelo narejeno na komad, na občutek komada, ker to je pač tudi najbolj rockerski, najbolj hard rock komad na naši plati. Tako največ razbijanja, no, iskreno. Ampak ful pove, no, in mislim, da je najboljša glasbena podlaga za takšno besedilo, kot ga je napisala Naja. In meni osebno najljubši komad zdele, ja, od naše plate.
To mi manjka, skupine Before Time vodaje Radioaktivno. Omni je vaš prvenec, 11 pesmi ste dali na album, veliko materiala, skoraj 3/4 ure poslušanja. Ja, ja, mislim, sej, ves ta material se v bistvu nekako nabira v nas in pri nas že od samega začetka, odkar ustvarjamo, recimo, eni komadi so, mislim, po moje že več let stari, no, tako da se nabira ta material že dolg, zato smo vsi še toliko bolj veseli, da ga končno lahko spravimo ven, tako da ja. Kdo ste avtori glasbe, skupaj delate, vsak zase ali kako? Ja, v bistvu vse delamo skupaj. Na vajah recimo nastane neka melodija, lahko je bas, lahko je kitara, v bistvu ni važno, ampak nastane neka recimo melodija in pol izhajamo iz tega in v bistvu pač fantje so ful kreativni recimo s svojimi inštrumenti in bi rekla, da tudi dosti hiter pridemo do nečesa, kar je vsem všeč in če je meni všeč, če jaz recimo začutim tist, kar igrajo, tudi če je sam, ne vem, en vzorc, ki se skozi ponavlja še, recimo ena kitica, jaz pač zelo hiter lahko spišem besedilo na to. In pol, ko imamo enkrat besedilo, pa v bistvu sam nekako sledimo temu, kar smo že naredili in smo v bistvu zelo hitri, zelo produktivni. Ste album, tako kot je sedaj zložen po skladbah, zasnovali kot neko zgodbo, da je vse skupaj povezano celoto? Ja, definitivno. Zato so tudi neki umestni zvoki, povezovalni soundi. Ne. Hoteli smo ja, povedati neko zgodbo, neko popotovanje po občutkih, ki jih komadi recimo sprožijo. Ne vem, začne se zelo pozitivno, potem je nekaj jeza mogoče, kdo mi manjka recimo. Pol je malo razmišljanje o življenju, spet malo pozitive in na konc taka bolj zapletena besedila, ki mogoče je treba malo več razmisliti, kaj hočemo sporočiti in tako naprej, tudi Omni recimo, s čimer končamo, se lahko poveže s tolkimi aspekti življenja, da ja, mislim, da je to pač neka celota in neka zgodba predvsem, ja. Torej, želite narediti dramo? To, v bistvu ja, to je bil cilj, ja, ampak nismo jo še uprizorili, no, bomo pa pisali drami, ja, da če lahko uprizorimo naš album. No, čeprav ste jo že uprizorili v živo. Ja, to pa res, ja, in najlepša hvala na vsem, ker ste prišli, pač bil je najboljši koncert, kar smo ga imeli. Hvala Gali Hali, pač vzdušje je bilo res, koliko smo rekli, bila je neka zgodba tudi na koncertu, no, od začetka do konca. Zanimivo pa to, da ste dali naslovno skladbo na zadnje mesto. Ja, mislim, zdel se nam je primerno, da zaključimo s tem komadom, ker je tak, vsem se nam je zdel dela taka pesem, da lahko postal nek statement, neka izjava je, nek primeren komad, s katerim se zdi, da se popolnoma lahko zaključi to, kar smo prej napeljali cel albumu. Naslednja bodo Misli. Misli sem napisala jaz, ampak smo ga pol s fanti priredili enkrat. Ne vem točno, kako smo se tega lotali, ampak enkrat smo ga priredili in pol smo neki cajta nismo vedeli, ga bomo posneli ali ne, a bo sploh na albumu. Ampak pol nam je bil aranžmajsko v bistvu toliko všeč, pa tudi ful paše na album, kot en komad, ki je mačkan drugačen, v tem, da je v bistvu bolj miren, bolj preprost, s tem, da, dobro, pol ni miren več, ampak ja, zelo nam je pasel na album, pol se mi zdi, da ima svoje mesto primerno na Omniju. Glave mislim pa ne vidim, čutim pa ne slišim, vem pa da me vidiš, včeraj za vedno in jutri nikoli. Parada papa, alara. Parada papa, zapor, ki pravi, da sem nor. Misli so problem za vse, ki vejo, da so mi. Za vse, ki vejo, da so.
Mislim, skupine Before Times albuma Omne, kakšne misli vam sedaj rojijo po glave? Ja, tako je sproščena, ne, se za počitnice. Neč v bistvu ne razmišljam, ampak ne, trenutno tako bi rekel, da smo veseli, no, da smo to dosegli z albumom, pač skozi, to bo zdaj nekako zavedno, ne glede na to, kaj se zgodi, lahko pač rečemo, da smo izdali album, na katerega smo ponosni, mislim, da vsi. In upam, da pač bo, je ljudem tudi všeč in smo marsikomu polepšali dan, polepšali vožnjo v avtu, ker si lahko zavrtel kakšen komad in tako naprej. Ja, verjetno pa upaš, da ti ne bom sedaj dal tu na mizo kakšne matematične formule. Ma ne, jaz sem tega vedno vesel, ne, se to je, to so moje sanje, koliko je naslijen komad. Domen, kakšne misli tebi rojijo po glavi? Trenutno se mi zdi, da me še zmer lovijo vse te misli, ki prihajajo od izdaje plate. Definitivno sem tudi jaz zelo ponosen na vse to, kar smo naredili. Zelo sem vesel, da smo uspeli vse spraviti v red, da smo uspeli vse posneti, vse urediti, koncert izpeljati, tako kot se zagre. Tako da zdaj me v bistvu še za nazaj malo lovijo misli tega CD-ja, ki smo ga zdaj izdali. In Noja, tvoje misli? Moje misli danes so predvsem, kako se življenje obrača in kotali in spotika in kako smo z bendom to vse v bistvu skupaj doživeli in ves ta čas v bistvu, ne vem, preden smo bili skupaj, se nimam nekih tako zanimivih, prav zelo zanimivih spominov. Medtem, ko zdaj ta ves ta čas, ko smo ga skupaj preživeli, pa da smo v bistvu to nekako vse spisali skupaj. Ves ta čas, zaradi tega, ker umetnost je pač odraz časa, v katerem umetnik je. In bi rekla, da je plata dejansko teh 5 let, ko smo pač skupaj. Koliko teh misli pa prepredeš v besedilo? Veliko. Jaz bi rekla, da kakor se le da, zaradi tega, ker pač besedila pustim taka vsem večinoma, da so dost odprta za interpretacijo in tudi taka napišem, da so tudi meni odprta za interpretacijo in bi rekla, da veliko teh misli prepletam v besedila. Kako pa fante gledate na to, na besedilo? Meni
Mislim, iskreno, v samem pisanju pesmi sem zelo malkrat pozoren na sama besedila. Jaz sem v glavnem navdušen, kako hitro uspemo to vse skupaj spraviti z besedili, ampak na začetku vedno se več posvečam nekim melodijam in melodijam, ki jih besedilo dela skozi pesem. Ampak jaz sem vedno znova presenečen, vedno znova, ko se potopim v besedilo in ko vidim, kaj naj spisala, sem presenečen, no, vedno. Tako da se tudi sam ujamem doskrat, ko si pol v glavi prepevam besedila, ki jih prej sploh poznal nisem. Zanimivo pa je to, da ste na album dali tako slovenska kot angleška besedila, da ste se skupaj malo premešali. Ja, mislim, to je pa zdaj verjetno odraz tega, kakšen jezik paše na komad. Recimo, Naja sva se pogovarjala o tem, da na kakšno glasbeno podlago enostavno ne paše slovensko besedilo, ne moreš ga, mislim, ne vem, težko je to razložiti, ampak pač jeziki so si različni. Na angleščina je bolj univerzalni jezik, ampak probamo pa čim več v slovenščini napisati, no, če se le da. In ker so to komadi iz vseh teh 5 let, ne, so seveda pač tudi angleški vmes in smo se trudili, da je vsaj pol-pol, v bistvu je en več slovenski, tako da je 7-6 in smo ponosni na to. In ja, pač tudi za kakšne tuje trge, za tuje države, za tuje poslušalce je verjetno boljše, če je kakšen angleški komad, da se lahko bolj poistovetijo z njim. Tudi zato naslov Omni, univerzalno oziroma vse. Dobra ideja, ja. Bi rekel, da tudi, ja. Omni je latinska beseda, tako da tudi stari Rimljani, ne, so vabljeni k poslušanju. Mislim, da bojo dobro razumeli album. Ja, tukaj so potovali samo mimo po rimske ceste. Ja, sej važno, da jezik razumejo. Potem boš morala še kako latinščini zapete. Ne, sej je naslov albuma dost. Naslednja bo Sanje. Ja, v bistvu, če se lahko samo na naslov navežem, ker je smešna zgodbica. V bistvu, jaz sem bila odločena, to je spet eno od teh interpretativnih besedil, ki sem pisala po zgodbi mojih starih staršev v bistvu. In sem si toliko želela, da je naslov Sanje. Ampak pol so imeli Modrijani en komad Sanje, ki mi tako res ful preveč ogledal in pol smo tist poslušali in je nek hvala za Sanje, da, ta, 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 ta. In pol smo rekli, dobro, ne moramo zdaj pač dati tisti naslov k Modrijani, ne, in sem bila toliko odločena, da so Sanje, da sem pač mal kreative uporabila za S, N, Y in E. Pa mora si komu težave povzročila. Ja, ampak takšno življenje. Nač ni podano na pladnju, kar je dobrega, kar je vrednega. Poti ne hoti, rastanko mi pašo se iz zemlje prisvojit. Zaspiš mi, pa se sama utopiš. Z roko moj roki mi zaspiš. Z roko moj roki. Kapeče meni domov, hoče na sva pol in pol. Ta bom tvoj.
Before Time album Omni oddaja Radioaktivno, Peter, Domen in Naja so z mano. Album je šel aprila, samo digitalna različica ali tudi fizična različica albuma? S 1. aprilom smo izdali digitalno obliko, ampak imamo zdaj tudi fizične oblike. Smo uspeli že za časa naše predstavitve v Ljubljani natiskati CD-je, tako da tudi zdaj je fizična oblika tudi na voljo, ampak v glavnem smo hoteli dati to najprej na vse digitalne platforme, na vse streaming platforme, ker se mi zdi, da, mislim, se nam je vsem zdel, da so CD-ji nekako mogoče malo zastarela oblika, ampak smo se vsi tudi strinjali, da je vsem fajn imeti in da je pravilno imeti neko fizično obeležitev tega, da smo uspeli narediti album in da lahko si zdaj prijemamo ta fizični CD v roke in si ga ogledamo. Sedaj imate glasbeno osebno izkaznico. Točno tako. Boste šli še potem kako drugo, mogoče vinilno obliko? To prav ga ste vprašali, ne? Jaz sem za, tako je. Ne? Mislim, jaz bi z veseljem imel vinilno obliko, že če ne zase, si bom prej slej naredil, ampak smo pa razmišljali, da bi izdal vinilno obliko za obletenco albuma, tako da naslednje let, verjetno aprila, se bomo potrudili, da naredimo še kakšno ploščo. Potem boste že sedaj morali iti v naročilo počasem, da vam to naredijo, natisnejo. To nisem vedel, ampak ja, bomo danes klicali pol. Glasba se gleda sedaj na te streaming platforme. Kako pa gledate na te streaming platforme, ko je vse dosegljivo na enem mestu, pa se v zadnjem času, kot opažam, zelo površno poslušam? Definitivno. Mislim, ni tako, da boš videl enega izvajalca, pa boš cel album poslušati. Večinoma pač ljudje, ne vem, preklikajo čez album, pa največ so poslušali na začetku tistega, ki je bil recimo prvi na albumu, pa pol mogoče, če jim je kakšen pač zvenel dobro, ampak se mi zdi, da pač tako zdaj tudi povsod deluje, ne? Sej tudi subkultur recimo vidimo bistveno manj, ne? Recimo, ne vem, včasih so bili punkeri zelo izraziti, zdaj je vse bistveno bolj zmešan in bi rekla, da po eni strani zelo žalostno, po eni strani je pa pač sej dobro, da je glasba za vse, pa da je dosegljiva, ampak definitivno se pa v tem pol bistveno manj cen avtorstvo in kar ljudje naredijo. Ne vem, mi imamo iz teh streamov lih za 2 juvki, tako da iz tega vidika, ja, manj se cen s tem, kaj je bolj dostopno. Pa 5 vas je, torej si boste morali razrezati. Ja, pa mogoče še računamo, da en tist dan manjka. Damo 2 juvke na 6 tretin, pa pač vsak eno vzame. To Peter, bolj vedeti 6, ampak...
Ja, jaz sem kar ponosen na svoje člane, no, da jim gre to tako dobro. Zdaj ne bi komentiral, no, ampak tako da bravo doma. No. Domno vseeno malo pouči o vlomkih. Ja, bom probal, sej zaenkrat sem že se trudil, ampak z gimnazijo je naredil, tako da mogoče zna. Tako, ker so rekli že Guns N' Roses v enem intervjuju, hasel nuse in di koko nuse. Tako, zdaj smo od olomkov prišli nazaj glasbe. Promocija je za vame. Kot sem videl na Facebooku, je bil dober odziv? Ja, verjetno najboljši odziv na družabnih medijih, kar smo jih imeli. In to se tudi vidi na Spotifyju, na YouTubeu, predvsem v poslušanjih, v streamih. No, jem pa zdaj imamo 650 mesečnih poslušalcev na Spotifyju, to je meni se zdi zelo veliko, prej smo jih imeli 100 in v bistvu lepo je videti, no, take številke in da so si ljudje vzeli čas, da so šli vsaj malo poslušati, da so jim všeč komadi, velikrat tudi po predstavitvi plate slišim pohvale, no, in da je bilo pač dobro, da je bil res dober koncert, da so si zapomnili in to največ pomeni, no, ta iskrenost, žar v očih ljudi, ki nas poslušajo, no. Zato ste zapisali, predstavitev plate je bila neverjetna. Bila je neverjetna, pa tudi res, res nepozabna. Točno ta odziv ljudi je bil res tist, ki nas je presenetil. Pač vse pol smo videli, recimo, koliko imamo rezerviranih kart, pa smo bili malo bolj sproščeni, pa se mi še zmer ne zdi, da nas je številka pripravila pol na dejanski koncert in na vzdušje predvsem, zaradi tega, ker meni je res... Vem, kdaj je tist koncert, ki si ga bomo zapomnili, ker recimo imaš vsaj ene 20-30 ljudi, ki skačejo spredi ali pa pojejo recimo besedila in ja, nismo bili pripravljeni na to. Ja, jaz bi sam rekel to, ne, to, kaj naj rekla, kako veš, da je dober koncert, ne, jaz sem bil najbolj presenečen, ker sem pač igram na odru komata, ne, zaprem oči in kar naenkrat slišim nek zborček, ne, ka poje, našo kitico. In jaz tako pogledam, pa Naja ne poje, Toni ne poje, kaj se zdaj dogaja pač, ne, in mi je bilo tako lepo pač, da se je slišali iz publike, tako, no, da vsi znajo tudi ne samo refren, ampak kakšno znano kitico pri Sunset Violet, kakšno, tako, kakšen line, kakšen vers v komadu. In mislim, da to tudi pevki največ pomen, pač, če je napisala tako besedilo, da si ga ljudje prepevajo. To je posledica tega, da ste še domno dali mikrofon za petje. Ja, nismo ga, ampak se je tako drl, da se ga je slišal. Je bil pa plan drgač za nek efekt vode pred ocean floor, lahko ga doma zdaj simulira. To je bil celoten namen, da bi jaz na predstavitvi plate imel mikrofon, ampak smo se pol odločili, da raj ne bomo tvegali, da bom kaj zafušal vmes. Potem pa si raj zapel in Maji pomagal. Ja, ja. Ter publike. Vedno, jaz se vedno deram na polna pluča, tako da upam, da naj ne mečem preveč stirov. Tako da ja, mikrofoni mogoče zame niso najboljša odločitev na koncertih, ker se preveč deram. Bomo pa sedaj še v radijskem delu pogovora poslušali eno, potem se selimo na spet še rečemo kaj o slovenski glasbeni sceni, naslovnici, pa o tem tudi kako boste pluli naprej. Lonely bo tisto za konec radijskega dela? Ja, Lonely Rider, to je bil po mojem en zadnjih komadov, ki smo jih napisali za plato in se je isto ustvaril se je čist spontano med tem, ko smo bili vsi razen naše dva kitarista na WC-ju in v mesta se je ona dva spravila pisati neke srednjeveške kitarske dele, tako da se je spet iz njega joke, ki smo ga naredili na vajah, izpelil en komad, ki se mi zdi, da nam je zdaj kar vsem zelo pri srcu. No. Peter, Domen in Maja, hvala za enkrat. Ostajate v moji družbi, v radijskih poslušalcev se za enkrat poslavljamo. Vsi povabljeni, da nas poslušate še naprej na spletu. Hvala. Hvala vam. Hvala lepa. Hvala. Thank you.
wish that you could have stayed. Radioaktivno. Before Time, album Omni, Peter Domen in Naja z mano vdaje Radioaktivno. Zelo dodelano naslovnico imate. Ja, ta zahvalca moramo pač Davidu Kneževiču, ki nam je naredil to naslovnico in to zelo hiter. In tudi v bistvu, ja, pač nekako je zelo umetniška, zelo hiter pade v oči. Tudi barve, nekako ta vijolična se kar zdaj prepleta povsod, je ratala nekako naša barva, no. In ja, upam, da je, mislim, da je ljudem všeč, no. Ja, jaz ne vem, če se lahko dovolj zahvalimo našemu artistu, ki nam je to povedal, mislim, ki nam je to delal. Mislim, zgodba je tak, da je to isto nek kamniški umetnik, ki ga vsaj jaz spremljam že dolgo časa in mi je impresiven, ker vse te zadeve, zadeva, ki jih vidite na našem albumu in tudi vse ostalo, kar on počne, je vse delano s pikcem, se pravi, to so vse pikice, ki se skupaj sestavljajo sliko in sence in je bila, mislim, je meni impresivno in hkrati zanimiva ideja, kako lahko ena pikica po pikico skupaj sestavljajo nekaj, kar je na koncu ratala umetnost. Mislim, za vse, kar on dela, hkrati pa za naš CD, ki smo zdaj ponosni, da imamo to lahko za našo naslovko na CD-ju. Kaj želite sporočiti z naslovko? Čas je s temi pikicami definitivno to, da vsak drobec, tudi če ena sekunda, ena pikica, sestavlja neko celoto. Mogoče tudi definitivno je tukaj interpretacija tudi. Ne bom zdaj svojo kvarla domišljije komorkoli. Ampak mogoče to, da čas kljub temu, da vedno je, tudi izginja, se drobi kot ura. Se pravi, recimo, da je to nek kup spominov, ki jih ima nekdo. Ali pa kaj podobnega. No? Pač čas vedno je, ampak tudi se počasi drobi. Kaj ti opažam, da nam preostane samo še 20 minut? Ja. Pa ne tega intervjuja, ampak tako na splošno. Na splošno 20 minut na zemlji ali v vesolju? Verjetno na zemlji. Uf, ok. Dobar, pol je v redu, če imajo drugi še več kot 20 minut. Pol je v redu. Pol me ne skrbi. Dejansko pa čas relativen, tako da sicer pa o tem bolj Peter bi vedel povedati, ne mi, ne? Uf, ja, zdaj lahko začnem s teorijo, ne?
Ene pa ure bom povedal nekaj, pa gremo pa lahko naprej. No. Ne bi zdelal tem, no, ampak tudi nisem lih v teh vodah, tako da bo treba kar Einsteina vprašati za to. Ti si bolj pri matematike, ne fizike. Sem sedaj jaz malo skrenil z tega intervjuja. Ja, no, ni problema. Ne. Se tudi ukvarjam s fizko, sam ne toliko, kar z matematiko. Ja. Video produkcija je danes nujna za promocijo glasbe ali ne? Ne bi rekel nujna, ampak definitivno zelo, zelo, zelo pomembna. Zelo bolj efektivno je, če oseba nekaj vidi, če se nekaj premika, če ni samo glasba, ampak če lahko nek vizualni efekt s tem poveže skupaj. Tako da definitivno bi rekel, da je zelo pomembna, zelo, zelo, zelo pomembna. Še posebej pri promociji, ne mogoče pri sami glasbi, ampak kaj pa promoviraš nekaj, kaj pa hočeš nekaj spraviti ljudem, spraviti v svet, spraviti, da ljudje to vidijo, pa definitivno ena pomembnejših stvari. Naslednja, ki jo bomo spustili, bo Ocean Floor. Ja, to je že kar star komad in je bil tudi že single na januarja 2022. In ja, bil je nek, mislim, da ta drug, oziroma ta prvi komad, za katerega smo posneli video spot z našimi v bistvu kolegi iz gimnazije, Davidom Jagodičem in Korenjakom, ki je snemal. Tako da, ja, bi rekel pa, da je se mogoče pozna razlika v novejših komadih od tega komada in se še čuti star Before Time na tem komadu. Zvok starega Before Time benda. Before Time album Omni vdaje radioaktivno. Kako pa vi gledate na slovensko glasbeno sceno? Jaz gledam tako pozitivno. No? Mene kar navdihuje. Zaradi tega, ker se mi zdi, da smo padali lih v neko generacijo zdajle, tako, kjer je nastal velik nove muske, velik zanimive muske. In se mi zdi, da je cel ta val, recimo, ki
po moje, bi rekla, ne vem, 2015 naprej, da je zelo zanimiv, zelo barvit, da smo se tudi bendi zelo različni, ampak dobri, bi rekla. Ne, jaz sem tudi, mislim, večinoma sem kar zadovoljen s tem slovensko glasbeno sceno in da je podpora, da so bendi, ki rinejo naprej. Zdaj, mislim, ne vem, mogoče, ker se zadnje čase bolj srečavamo s kakšnimi bendi, ampak se mi zdi, da je velik bendov v Sloveniji, ki začenja, ki mogoče niso toliko prepoznavni, kot bi lahko bili. In ja, se mi zdi, da definitivno čez par let ima slovenska scena velik potencialno. Ja, jaz se tukaj strinjam, mislim, meni je zelo pri srcu vsa ta slovenska scena, imam občutek, da tudi kljub temu, da so vsi različni, je nek enoten sound Indija povsod zaznat in tudi mislim, da je to všeč predvsem mladi populaciji, se pravi srednješolcem in pač mladim, ki so na faksu in da je to zdaj njihova glasba, no, ne več, se pravi, ne več, ne vem, star rock, Bigfoot Mama, Midva recimo, ne, to ni več toliko popularno in se mi zdi prav, no, da se nekam premikamo, ker sploh v zadnjih letih se je to začelo dogajati in meni je tudi zelo pri srcu, no, to, kar delajo slovenski bendi. Pa tudi poudarila bi, da v Sloveniji se ne da, mislim, boš zelo težko pač nek band pa bo živel od tega. In bi rekla, da če je to še zmer nek hobi, da veliko lažje ohranjaš neko veselje do tega, nek lušt, ki je pri tem, da nisi od tega finančno odvisen. Bi lahko izpostavili mogoče 5 glasbenih imen slovenske glasbene scene, ki dansko pri vas najbolj izstopajo? 5 imen kot oseb, ne bend. Tudi bendov, imen na splošno. Jaz bi rekla, mene kot pevc izjemno navdihuje Gregor Strasberger, tudi Manca Trampuš od Koala Voiceov recimo. Zadnje čase tudi bisem več Astrid Kljun, pa mogoče če ta še vidva naprej. Mislim, veliko slovenskih bendov, ki so meni všeč. Mogoče iz stvari, ki se pri nas najbolj poznajo, definitivno ta indie scena, to, kar se fura v zadnjih letih, Murphy, ja, Koala Voice, ampak ne vem, meni se zdi, da Slovenci uspevamo tudi marsikaj druge, mene navdihujejo tudi drugi projekti, ne samo neka indie scena, všeč so mi tudi stari slovenski bendi, name recimo največji vtis še vedno naredila Sedarta, ko sem bil otrok, tako da, mogoče to. Sedaj smo pri 4, čeprav štejem. Ja, ne, če bi rekel iskreno, ker sem bil na predstavitvi Plate, koliko si še, kot nekaj drugačnega, nekaj posebenega, kot performance, kot zgodba, se mi zdi, no, da so tudi naredili, pustili neko tis in mislim, da ga bojo še zdaj sploh s to novo plato na slovenski glasbeni sceni. No. Koliko pa vi sami poslušate slovenske glasbe? Ma, večinoma jo imam kar na vseh playlistih, ki jih poslušam, tako da vsega pomalo, no, res od Sidarte, Murphyjev, Koala Voice, koliko si, res vse to, kakšni komadi so mi zelo všeč in z veseljem si jih zavrtim, no, tudi samo za gušt. Ja, jaz tudi velik poslušam slovenske glasbe. Se mi zdi, da na velik dnevo še zelo več, kot kar tuje glasbe. Rad imam tudi stare slovenske bende, obožujem, kot sem prej rekel, Sidarto, obožujem Njete, obožujem te slovenske stare klasike, tako da definitivno mi je to všeč. Jaz tudi veliko Slovencev poslušam, no. Bi pa izpostavila recimo, da če si pa nek album zavrtim, si pa definitivno Story od Murphyjev. Bomo pa v nadaljevanju tega pogovora malo preverili, koliko poznate slovensko glasbeno sceno. 30, če poslušate, boste vedeli malo od starejše, pa potem do vse bolj novejše. Pred vami je seznam z 5 stolpcev in številkami. Iz vsakega stolpca boste izbrali eno številko, jaz vam zavrtim kratek izsek, vi pa skušate ugotoviti, kdo je izvajalec in kakšen je naslov skladbe. Mogoče najprej, Naja, izbereš ti eno številko iz stolpca A? Jaz berem 0, 8, 8. Vse predolgo čakam že, da poveš, kaj misliš o Naju. Brez strahu mi rečeš lahko tudi to, da podoben sem zmaju. Veste, kdo je to? Ne. Ne. Res zveni ful podobno, no, kakor, joj, ne vem, no, pop design sam. Ja, pa jaz tistega obdobja nekje. Tistega obdobja, ne? Sam kdo pa je pevc, to pa ne bi vedel. Dadi Das, podoben sem zmaju. Prvič slišam, ampak sem zelo vesela, si bom še poslušala to pesem. Gremo v stolpec B.
Jaz bom pa zbral številko 8. Še vedno čakam pri vodah v te. Tam, kjer zmeraj svoga bila se. Domen, se ti kaj svito? Ne. Njemu se samo sviđa. Ne, tudi to se mi danes ne. Pevec mi je ful znan drugač, neki je... Skupina je iz Celja, sedaj več ni toliko prisotno na sceni, kot je bila v preteklosti, ne vem, če še sploh deluje. A kakšen namig dobimo? Tako, mačkan. Ja, če bi prevedli, bi jim lahko rekli, da so noge. Oziroma tudi nakci so jim govorili. Nakci? Najbližji temu vem za same babe, ampak to ni. Njut. Okej. Ja. Noben od nas po manj ni poslušal. Toliko mlajši mislim, da bi to poslušali. Dobar, sej Doman je le 32. Ja, deljeno z 2x2 plus minus 5. Ne, se ne. Domnova matematika, danes v oddaji Radioaktivno. Pri Vodnjaku pa je naslov skladbe, ki smo jo poslušali. Smo v stolpcu C. Peter, ti izbira številko? Ja, 88, ne. Tudi skupina starejšega datuma, ki pa tudi mislim, da več ne deluje, bila pa zelo popularna, mislim, da so izdali 2 do 3 albume z Posavja. Ne, nimam pojma. Jaz bi rekel, da je naslov komada Ostajamo tu ali pa nekaj tazga, čist glede tega, kar smo poslušali. Ne vem, kdo so, mi je pa všeč. Stojala za prah je naslov skladbe. Bliz! Ja, jaz sem hotla reči Stojala za prah, sam me je doma prekinil, tako da pač je on kriv. Skupina pa je Šijam. Lepo za njih. Prvič slišam, ampak dobro. Verjamem. Stolpec D, Naja, ti si na vrsti. Ok, zdaj moram nekam delati stran od osemke. Peter, kaj je najdlje stran matematično od osemke? Ja, dimita N plus ena vlomljena zna. A se pravi, če zberam 131 smo good. Ja, mislim, da ta bo kar ta, ja. Si hodi v vrsti, jaz grem pa po svoje, brez veze, pa vendar lepo je. Ujeta so želje, za vse so predpisi, srce pa mi pravi. Ne bodi, kaj nisi. Znana slovenska kant avtorka, z Koroške. Veliko nastopa polni, tako rekoč vse dvorane. Editka. Odgovor je pravilen. Yes, to, ena nam je ratala. Ja, kaj ne bodi, kar nisi. Popoln odgovor, no ja. To, sem vesela, da nam je končno uspelo. To je ta srečna limita, ena N plus N. Vidiš, Peter, kaj dela tvoja matematika? Ja, se vem, rešuje življenja. In še stolpec M, to pa so novejše skladbe zadnjih 2 let. Tako da, glede na to, da poslušate, ne bi smela biti posebna težava. Daj spet eno limito vžgi. Zdaj bom pa na blef ustavil prst nekje na eni številki in to bo 63. Domen, izbral si, sedaj pa še odgovore. Ne vem, čist na blef bom vse, a se to bi cool. Ne, okej, okay. Random. Ne vem, ne Luka Basi, ne vem. On ne poje v slovenščini, tako da ni ne. A se, sam jebnik, ne vem, nimam pojma. Naslov bi bil lahko Bonita. To je pravilen odgovor. Ne vem pa, kdo... pleše v takih žanrskih vodah pri nas. Aj Serčič, ne, tudi to ne. Ne, dejansko je to band, trio. Ne, trio. Taki boy band je sicer res redkost, ampak
po nekem času ga zopet bomo Slovenijo. Ja, vem, so bili na Slovenijo, ima talent. Veš, da tega ne spremljam, ne vem. Verjetno pa da res, ja. Ja, to so oni trije, kaj se že... Tri enake črke imajo v imenu. Ja, se mi je zdel, ja. Oh, samo... Zato, ker so trije. Kako je prva črka? B. B. B, B, B. Ne vem, bom pa vedel, kaj poveste. Bum. To so bili, ja, se, sem vedel. Za silo vam je šlo. Čeprav vidim, da je noja ne boljša. Ja, to je zato, ker enkrat premagaš Heleno Blagne, veš, da si najboljši. Potem boš morala žanr spremeniti. Ne, mislim, da ne bo potrebno. Mislim, da sem čisto zadovoljna. Zdaj, ki je premagala Helena Blagne, mora Helena Blagne žanr spremeniti. Ne? Sedaj bo pa res prišla pa rekla, sedaj bom pa pela pri Before Time. Najmanj en featuring dobite. To je to, to je cilj. Ja, to je ta marketing, ki smo prej govorili. To smo lih po moje dosegali, ta cilj danes. Tako da se vidimo na velikih odrih. Čez kakšen mesec, dva. Pred zadnja, ki bomo spustili, bodo črne slike. Črne slike so, kdaj smo jih pisali? Ene, 3 leta nazaj smo pisali črne slike. Besedilo govori približen spet, ne bom izdajala velikih čarovniških skrivnosti. Približen bi rekla, da je to, da te ljudje mogoče včasih radi postavljajo v nek kalup. Tisto, kar nisi, se pravi, naslikal si me enkrat v rdečo, drugič v modro, zadnjič bedečo itd. Se pravi, to, da preprosto pač se ne smeš pustiti dajati v nek kalup, v neke okvirje, ampak delati, kar je tvoje. Thank you.
Črne slike skupine Before Times albuma Omne. Za konec tega pogovora, kako do vašega albuma? Ja, preko vseh streaming platform. Kaj pa zanosno toliko, ki še imamo CD player, je? Ja, to pa na naših koncertih. Na naših koncertih pišite nam, pa bomo se nekako zmenili, da lahko dobite CD-je, majčke, kar hočete. Je glasba glavni hobi ali kaj drugega? Pa jaz bi kar rekla, da za nas je kar glaven hobi, zaradi tega, ker večina se nas je tudi tri petine, spet smo pa v lomkih, nas je na konzervatoriju oziroma jaz ne več. In bi rekla, da tudi smo se malo bolj še ukvarjali s tem, oziroma se ukvarjamo. Tako da, kako bi rekla, pozabila sem kaj vprašanje. Če je glasba največji hobi. Največji hobi. Ja, je največji hobi. Noben od nas ne igra golfa ali pa jaha konja v prostem času. V bistvu večinoma trogamo kakšne bobne okoli v prostem času. Razen Domen, ki računa olomke. Ja, to je pa moja najljubša stvar v prostem času. Ne, ampak zares pa mislim, da definitivno glasba pač poleg študija in vsega, kar delamo nekih obveznosti, se mi zdi, da je glasba tista stvar, ki je v nas skos in nas povezuje in v bendu in nasploh, tako da mislim, da definitivno je glasba nekaj, kar je najbolj pogosto pri nas v življenju. No. Štiri single ste z albuma že izdali, lahko pričakujemo še katerega podprtega z videom? Ja, lahko izdam tukaj, da Couldn't Bother bomo naredili video spot iz posnetkov z predstavitve plate, tako da če niste bili tam ali pa če ste bili pa se hočete videti v video spotu, pa bo to to. Nasleden definitivno Ičika, mal bolj drugačen video spot, bolj umetniški stop motion, se pravi malo take, bolj animacija, no, bo ampak narejena pač s plastelinom in na whiteboardu in tako. Za naprej pa bomo videli polet, mogoče Little to the Side, en tak mal vesel, hecen spot in pol naprej. Album je svež med poslušalci, kako pa naprej? Naprej, ja, definitivno s kakšno poletno turo po Sloveniji, oziroma tako pa takih manjših mladinskih centrih, festivalih, na tudi na kakšnih večjih odrih, če se bo dal. Se bomo no čim bolj potrudili, da zdaj to uživo predstavimo ta album ljudem. Imate na zalogi še kaj materiala? Mislim, iskreno imamo že mogoče par komadov, ki so pripravljeni, da bojo lahko v prihodnosti oziroma čim prej posneti. Bomo pa seveda zdaj hkrati s tem, da bomo nastopali čim več in predstavljali to, kar smo zdaj že naredili, bomo pa definitivno istočasno pripravljali nove zadevščine za prihodnost. Idej vam torej ne manjka in zmanjka. Ne, mislim, kolikor me včasih me je kar stisnilo, recimo, ne vem, smo napisali 9 od teh 11 komadov, pa recimo si sploh nisem predstavljala, kako se mi sploh lotimo pisati komada, ne vem, kar malo sem pozabila, pa me je tako malo uno zagrabalo, a smo mi sploh sposobni še kaj napisati, mislim, ne vem. Po pa dejansko, ne vem, dobiš eno najmanjšo idejo in je k domine, ena za drugo grejo samo v vrsti, pa tudi, če jih je 100 000. Pač gre naprej in se v bistvu ful veselim zdaj le spet obdobja, ko bomo pustili času, da naredimo še novo plato. Omni bo tista, ki bomo zavrteli za konec? Ja, Omni je tak čustveno nabit komad, bi rekla. Vsaj z moje strani, ampak bi rekla, da tudi inštrumentali to dobro potrjujejo to tezo. Zelo čustveno nabit komad, pisan. Eden izmed zadnjih v bistvu, ko smo ga napisali, v bistvu to smo, zadnje komade smo v bistvu napisali konc 2021, pa pol, 2021 smo zadnje komade pisali in bi rekla, da zelo, zelo lepo zaokroži tudi plato Omni kot zadnji komad, ki je na njej. Skladbo spuščamo našim poslušalcem, Peter, Domen in Naja, hvala, da ste bili gosti oddaje Radioaktivno, seveda tri petine benda. Hvala še enkrat ter uspešno in čim bolj delov naprej. Najlepša hvala za povabilo. Ja, hvala lepo. Najlepša hvala. Plavamo
Živjo. Mi smo Before Time. Poslušate Radioaktivno.